Kot lahko vidite, se Suzana Vodnjov na Facebooku sprašuje, kako lahko bolna mati študentka državi v 60 dneh vrne 1900 evrov štipendije. To se sprašujemo tudi mi. Mogoče pa ve odgovor na to vprašanje ministrice za izobraževanje, Maja Makovec-Brenčič, kandidatka za predsednico, ki je za stalno pripravljenost pokasirala 26.000 evrov nezakonitih dodatkov. To je bila jubilejna 20. oddaja VV Faktor. Spremljajte nas še naprej. Nismo politično korektni, smo pa prekleto resnični. In ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.